Naj bom jasen. Ta predlagan razvojni interventni zakon nikomur ničesar ne jemlje. Prinaša prve najnujnejše ukrepe za normalizacijo razmer po 4 letih zgrešenih politik leve vlade Roberta Goloba in Levice. Dvignila se je velika fronta, medijska in sindikalna fronta proti zakonu. Naj bom jasen. Večina združenj, društev, vseh drugih povezav, ki združujejo ljudi, ki pa delajo, ustvarjajo, imajo lastno obrt, so podjetniki, kmetje, tako naprej, pa je zakon močno pozdravila. Tako da so tu, lahko rečem, sindikati in skrajni levičarski aktivisti osamljeni. V nasprotovanju temu zakonu bomo izkoristili priložnost, da tudi razbijemo nekatere laži, zavajanja, mite, ki ste jih poskušali pač z leve strani in sindikalne strani v zadnjih nekaj dneh spraviti v medije. Spoštovane in spoštovani, ko vas bojo spet glasni levi politiki skušali prinesti okoli od zadnja 4 leta, so navijali davke in brezglavo zapravljali vaš trdo prigaran denar, se spomnite na to, kaj vam mi zagotavljamo. Ne drži, da bo zakon povzročil javnofinančno luknjo. Javnofinančno luknjo v višini 1 milijardo evrov v 4 mesecih letošnjega leta so povzročili v vladi Roberta Goloba. Predvsem zaradi predvolilnih bombonjer, nesistemskega trošenja, nepremišljene plačne reforme v javnem sektorju. Ne drži, spoštovane in spoštovani, da bo zaradi tega zakona potrebno varčevanje. Proračunski uporabniki, zdaj je to že jasno, tudi mediji to že objavljajo, so prišli do nekaterih informacij, so navodila, torej proračunski porabniki navodila za krčenje porabe in obvestila o tem, da ni denarja za izvajanje pogodbenih, tekočih obveznosti, pošilja odhajajoča vlada Roberta Goloba. Njegovi ministri in ministrice puščajo na cedilu lastne službe, proračunske porabnike, kjer bi morali po zakonu ali pa po pogodbah servisirati finančno njihove obveznosti. Golobova vlada je kljub višanju in uvajanju davkov porabo tako povečala, da je v javni blagajni povzročila minus in ogrozila javne finance, režejo torej oni, da ne bo nesporazuma. Velik ne drži, da bo ta zakon znižal pokojnine. To je neresnica, prosim, da ji ne nasedate. Nasprotno je res. Ta zakon zaradi ukinitve 1% prispevka za dolgotrajno oskrbo, ki ne deluje na terenu, ni dostopa do dolgotrajne oskrbe na domu, se bodo pokojnine povišale. Nezakonito oziroma po našem mnenju neustavno so Golobovi in Levica posegli v neto pokojnine z 1% prispevkom. Mi s tem zakonom ta prispevek črtamo tako, kot smo se zavezali. Nedostojno je, da se poseže v ustavno pravico, torej v neto pokojnino, in nedostojno je, da se jemlje upokojencem za storitev, ki večinoma žal ni na voljo. Ne drži, da bo ta zakon posegel v delavske pravice, okrepil jih bo in tudi naredil naš trg dela bolj konkurenčen in bolj pripravljen na vse izzive, ki nas čakajo v prihodnjih letih. Ne drži, da smo se odpovedali